Dober dan, učenci in dijaki so danes še zadnjič sedli v šolske klopi. V šolo so morali po spričevala in priznanja, imeli pa so tudi proslave pred sredinim dnevom državnosti. Tiste dijake in učence, ki pri učenju niso bili uspešni, pa pred brezskrbnimi počitnicami čakajo še popravni izpiti. Za osnovnošolce se bodo začeli 26. junija, za srednješolce pa 30. Po več kot 8 poletnih tednih se bo letos novo šolsko leto začelo v ponedeljek, 1. septembra. Na volitve pa bomo znova odšli 5. oktobra. Predsednik državnega zbora Janko Veber je namreč podpisal odlok o razpisu lokalnih volitev. S ponedeljkom 21. julija začnejo teči roki za volilna opravila. Volitve je razpisal tudi v Ankaranu. Kot je opozoril v izjavi za medije, je odločba ustavnega sodišča zavezujoča in če volitev v Ankaranu ne bi razpisal, bi ravnal protizakonito. Za dan razpisa volitev, s katerimi začno teči roki za volilna opravila, se šteje ponedeljek 21. julij 2014. In za izvedbo volitev skrbijo občinske volilne komisije in državna volilna komisija. To je tudi eden od pomembnih vzrokov, zakaj sem se odločil, da danes razpišem redne volitve v občinske svete in redne volitve županov, kajti želim, da v tem obdobju tako občinske volilne komisije kot tudi državna volilna komisija pripravi vse potrebno za izvedbo lokalnih volitev 5. oktobra. Vemo, da smo v času izvajanja državnozborskih volitev in da so seveda tudi počitnice in prav je, da se vsi pravočasno organizirajo in pripravijo tudi na ta pomembni dogodek za lokalno samoupravo v Sloveniji. Stečajni upravitelj Granita Branko Đorđević je potrdil, da je danes prejel 750 tisoč evrov are za nakup zdravega jedra podjetja, ki navkljub stečaju posluje uspešno naprej. Za nakup se zanima podjetje Kitak gradnje iz Rogaške Slatine, ki je za Granit pripravljeno odšteti 7 milijonov evrov in pol. Da bo posel sklenjen, se morata s ponudbo strinjati še sodišče in družba za upravljanje terjatev bank. Naftni derivati so se opolnoči podražili, čeprav se je vlada odločila znižati trošarine. Tako je treba za liter dizelskega goriva po novem odšteti 1,2 centa več, medtem ko se je neosvinčeni 95-oktanski bencin podražil za 1,1 centa, 100-oktanski pa za cent. Draže je tudi kurilno olje in sicer za 1,2 centa. V okviru festivala Lent se bo danes v Mariboru začel mednarodni folklorni festival Folkart, namenjen predstavitvi raznolikosti svetovnega ljudskega izročila. Letos bo gostil folklorne skupine iz Argentine, Guama, Japonske, Portugalske, Srbije, Turčije in Slovenije. Slovenijo bo že po tradiciji zastopala akademska folklorna skupina Študent iz Maribora, ki sicer praznuje 50 let ustvarjanja. Iz naše države bosta nastopila še folklorno društvo Rožmarin iz Dolene in akademska folklorna skupina Ozara iz Kranja. Najbolj zanimivo bo v soboto, ko se bodo na glavnem odru na Dravi predstavile vse gostujoče skupine. Ob zaključku bo predvidoma o polnoči mesto razsvetlil prvi od dveh ognjemetov. Slabo vreme pa je danes preprečilo razstrelitev 250-kilogramske letalske bombe v Piranskem zalivu. Bombo, ki leži na globini 21 metrov, bodo uničili z eksplozijo, ki bo najmanj prizadela morsko fauno in floro v okolici. Do uničenja bombe so na območju prepovedani sidranje, potapljanje in lovljenje rib. Identifikacija je pokazala, da gre za letalsko bombo ameriške izdelave, ki jo je bombnik odvrgel ob koncu druge svetovne vojne. Nameščeni ima kemijski vžigalnik, kar pomeni, da se bomba lahko sproži z zamikom, za razliko od klasičnega vžigalnika, ki bombo sproži ob dotiku tal. Tudi v sredo bo oblačno s pogostimi padavinami. Več dežja bo v srednji in južni Sloveniji, vmes bodo tudi nevihte. V četrtek se bo ponekod prehodno delno zjasnilo. V petek se bo od zahoda znova pooblačilo, pojavljale se bodo manjše krajevne padavine, ob morju tudi posamezne nevihte. Danes v dnevniku televizije Maribor. Začenjajo se počitnice, dijaki 3. gimnazije so se od pouka poslovili s koncertom na strehi šole. Ponedeljkovo neurje je v Mariboru prineslo tudi točo, ki je poškodovala več streh v občini Kungota.
Župan Markovcev se s kazensko ovadbo proti neznanemu storilcu bori proti onesnaževalcem Lagune. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.